Glede na to, da si rekel, da si pač testenine zelo rad jedel, sem ti zdaj pripravila izziv. In sicer široke rezance, piščancem v smetanovi omaki. Tole je kuhna, vse je pripravljen. Je kar dobro ti gre tole rezati, ne zgledaš tako štora. Zelo dobro spremljam doma. Kako je to potrebno narediti. To me niti ne skrbi, bolj me skrbi, da ne bom kaj, kaj zažgal, pa kakšen bo na konc okus. No? Pač ljudje morajo verjeti vase, ne? Ja, če si verjameš, je bistveno lažje. Ko smo se vrstili na olimpijske igre, sem imel intervju in sem rekel, gremo, odhajamo na olimpijado in tam bomo dvakrat zmagali. In novinar na drugi strani se je smejal. Ampak jaz sem to takrat smrtno resno mislil. In daš določeno sporočilo tudi ostalim fantom in mi smo šli na olimpijske igre in mi smo dvakrat zmagali. Tako da, če si zadaneš določene cilje, če jih upaš na glas povedati, potem lahko prideš do uspeha in tudi nam bo danes tole uspelo pripraviti. Odlično. Ok, evo. Dajva še minutka, dve, pa potem bi mi bila to zalila. To mora zdaj povreti z gostice, zato pa pravim, da to bo kar nekaj časa trajalo. Na 6 minut sigurno, če ne vem. Zelo pomembne so tudi testenine. Veš, kaj bova naredila? 9 sekund čez bova šla. 9 sekund? Ja. Okay. A veš zakaj? Zakaj? Jaz sem ostalo številko 9 na dresu in meni je srečo prinašala, tako da tudi dosti bo srečo prinašala. Aha, piska. Piska. Perfektno. Koliko manjka? Še 8 sekund? 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Adio, testenine so. Počas bova dala česenček vopera, prav? Mm-hmm. Tako da kisla bova dala čist, čist na konc. In kaj ne bojo vprašala, zakaj je to dober kus. Boš ti rekel, zra česa, ker se da... Ne, dober kuhar svojega recepta ne izda. Glej, tale izziv si upravil, ne sam, da si ga upravil. Opravil si ga z odliko, ker si me izjemno presenetil. Ti dejansko se zelo dobro znajdeš v kuhni, za šporgetom bi rekel, ne? Tako da jaz mislim, da tvoja žena spoh ne rabi nič skrbeti, ko nje ne bo doma, če bo imela kakšne obveznosti, mislim, da bo z lahkoto skuhal kosilo. Hvala lepa.